Ja. Ja, se kultim, ne? Mendana është për ideja e Lëvizjes. Si jam që një pëq velike mëzhiqme praznike në të rritë shumë në vëdeko. Hvala lipa. Hvala. Hvala lipa, draga publika, spoštovani starši, res je, kot si rekla, naredite si lepe praznike brez prevelikih pričakovanj in ne pozabite, najlepša darila si poklanjamo skozi vso leto in ta so ponavadi v obliki prijaznosti in majhnih pozornosti. Hvala, ker ste bili z nami, lepo popoldne in še veliko krat nasvidenje. Srečno vsem in vsakomur med vami. Srečno.